Naša občina je posebna v smislu števila ljudi in pa velikosti. Velika je 102 kvadratna kilometra, ena največjih občin, prebivalcev je pa 510. Okolica Solčave je posejana nekako z kmetijami. To so starodavne kmetije, ki so že omenjene v Grajske urbarje, 1426. Na teh kmetijah ni bojazni za razvoj, za nasledstvo kmetij. Težava je pa v Solčavi. Tu pa skoraj da ni otrok in naša razvojna prioriteta je revitalizirati to Solčavo. Seveda težimo k trajnostnemu razvoju, da se tu enakovredno odvijajo turizem, gozdarstvo in pa kmetijstvo. Te trije stebri trajnostnega razvoja, se pravi ekonomski, socialni in pa okoljski, tukaj zaživijo. Zakaj so zaživeli? Predvsem se mi zdi, da zaradi enega, to pa je to povezovanje ljudi. Poglejte, na primer študijski krožki, ki so se tukaj pričeli in bili en tak zagon socialnega kapitala razvit v ekonomski kapital. In z upoštevanjem okoljskega kapitala imamo paradigmo trajnostnega razvoja. V naših krajih se ljudje že odnekdaj zavedajo, da je treba preživeti od svojega dela. Študijski krožki smo začeli na pobudo Alojza Lipnika, ki je bil naš revirni gozdar. On je hotel študijski krožek bolj v to smer gozdarstvo. Mi smo pa bili po večini same turistične kmetije in smo pač v smeri turizma zasukali to. Značilno za tete naše srečevanje je bilo, da smo se srečali vsakekrat na drugi kmetiji. V času prvega študijskega krožka, to je bilo leta 2004, smo se v eni zimi srečali 40-krat. Ta zbirka je nastala na pobudo Alojza Lipnika. To je bilo že več dogodku. Zavedamo se, da so investicije lahko zelo neuspešne, če od zadaj ni izobraževanja. Sam sem prepričan v izjemno pomembnost dela z ljudmi in absolutno se mi je kot izjemno primerna oblika izobraževanja pokazala ta oblika študijskih krožkov. Takšna oblika pravzaprav obravnava človeka kot celoto, tako da tudi delo na občini teče po načelih delovanja študijskih krožkov. Moj stanovski kolega in prijatelj Lojze je človek hotenja, idej, vizij in v tem vseživljenjskem učenju, medgeneracijskem druženju so zares prišle navzven nekaj posebne zgodbe, ki danes dajajo izjemne rezultate.